Kletvice pa so tudi del določenih subkultur, ki gojijo upor, denimo panka in repa, in pri Čaletu Saletu smo opazili, da izginjajo. Upor, ne vem, kam je zginil. Sem čutil potrebo včasih, da sem uporabljal kletvice v komadih, mogoče zaradi tega, ker sem bil predvsem jezen, oziroma tudi moja glasba je bila drugačna, mogel sem neko to jezo in svoja čustva, kjer sem imel pač zapovedati, izraziti. In neke stvari se pač ni dal drugač povedati, kakor na ta način ne. Kakor glasbenik sem šel pač naprej in kakor oseba in nasploh jih tudi jaz v današnjem življenju, v realnem svetu ne uporabljam. Definitivno me posluša veliko število ljudi in spremlja veliko mladih in vem, da imam na njih tudi velik vpliv in se zaradi tega iz tega razloga tudi trudam biti zgled in vzor in definitivno kletvice tukaj nikakor ne pašejo zraven.